Dame in gospodje, gledalke in poslušalci, za tole je, čakajte malo, samo da pogledam, 66. epizoda in prva obletnica vašega najljubšega tekaškega podcasta Zagret za tek. Vse najboljše zagreti za tek. Jaz sem še zmeraj Marko Roblek, vi pa moja cenjena publika, tista, ki me ganja, da ne pozabim, da vsaj enkrat na teden zalaufam tole mašinerijo in zvlečem na drugo stran kamere zanimive, zabavne odrezave, drzne, seveda, najboljše goste, kar jih slovenski tek ponuja. Najprej sem se seveda kanil v tej epizodi zahvaliti vsem vam, ki me spremljate, mi pošiljate komentarje, pa ideje, predloge in tudi kritike. Vsega sem vesel. Jasno, če pa smo že tule, lahko najprej malo premečemo statistiko. Se pravi, 65 podcastov se je nabralo v enem letu, od tega 14 tematskih, ostalih 51 pa z gosti z vseh vetrov, skupaj v vseh epizodah pa več kot 80 posameznikov in posameznic, ki so s tekom tako ali drugače povezani. Tretjina je žensk, pa sploh nisem ciljal striktno na ženske kvote. Ste zanimive. Dekleta močno zaznamujejo slovenski tek in prav je, da jim to zadevno damo tudi tule dovolj veljave. Še posebej zato, ker sta dve najbolj gledani in poslušani epizodi tega podcasta, prav epizodi z Nejo in Marušo. Morda je zato delež moških spremljevalcev skoraj 2/3, ženske zaenkrat nekoliko manj, po odzivih sodeč si slednje pogovore ogledajo in poslušajo nekoliko dlje kot moški. Počasi dobivam tudi več takih in drugačnih komentarjev, kar pogumno, spoštovana publika. Ti komentarji so samo še dodatna začimba, da se jim obrniti tudi v prihodnje in preizkušati kaj novega in izumiti morda kakšen dodaten nov format. No in kaj pa skupne številke boste rekli, številke, ki beležijo prav vas občinstvo, 440 naročnikov na YouTube kanalu, 180 na audio platformah, s tem, da vsako epizodo pogleda približno polovica tistih, ki so naročeni in polovica popolnoma novih gledalcev in poslušalcev. Torej 37,000 ogledov na YouTubeu, še dodatnih 18,000 poslušanj na audio podcast platformah, za skupaj 55,000 predvajanj ali povprečno dobrih 800 na epizodo. Nad vsemi pričakovanji. Bravo in hvala. Nori ste, nori, res me silite, da tole počnem še naprej. Hvala seveda vsem. Predvsem pa najprej gostom, skoraj da ga ni bilo, ki bi zavrnil sodelovanje in si vzel urico ali dve za zabaven pogovor. Hvala iz srca seveda občinstvu, ki me ohranja doslednega in ne preveč lenega. Čeprav tole res počnem iz lastne radovednosti, pa ste vi tisti, zaradi katerih se trudim biti vsaj malo manj površen. Tako kot se trudim biti dosleden tudi pri svojih udeležbah na Ljubljanskem maratonu. Spet je bil živo po letu premora, četrt stoletja, draga publika, je praznoval maraton in tudi moja udeležba na njem. In ko sem se oni dan peljal proti prestolnici, se mi je kar malo milo storilo. Isto sem namreč počel v svojem golfu enki leta 1996, ko sem šel na svoj prvi resni tek, na svoj prvi maraton, na svojo prvo in sploh prvo izvedbo Ljubljanca. In ko sem šel nazaj, si nikoli ne bi mislil, da bom čez 25 let še vedno počel isto. Se pravi, konec oktobra tekel maraton, pa toliko drugih stvari bi na ta dan lahko počel. Ampak Ljubljano imam v krvi in v srcu in če mi čez nadaljnjega četrt stoletja spet uspe teči par minut hitreje, kot mi je uspelo tokrat, obljubim, da potem neham vse ostale okrog sebe moriti s tem. Sicer pa, čeprav skromnejša udeležba na progi v Ljubljani, ki me je spominjala neke prejšnje čase, malo mlajše tudi, vseeno nisem ničesar pogrešal, je bilo pa vse toliko bolj domače.
po spletu v naključju sem se znašel tudi v konkurenci za državno prvenstvo. Maja iz kluba ultramaratoncev me je tja prijavila. In ker ni bilo Kenijcev letos na štartu, vsaj resnih ne, smo dobili Slovenci številke od 1 naprej. In takoj za kasnejšim državnim prvakom Janijem Mulem, ki je imel enko, pa potem Alešem Debeljakom in Urošem Kraljem, sem dobil številko 4. No, za razliko od Janja in ostalih številke nisem upravičil na koncu v cilju. Sem pa šel po 4 ure, evo, tako da simbolično vsaj nekaj. No in ker ste me spraševali, klasično se šemili vitezi, letos nismo, smo si pa nadeli majice, ki jih je delal naš dolgoletni, žal sedaj že pokojni Sašo, njemu spomin in ostalim vitezem, ki so preminuli, smo odtekli in namenili ta dogodek. Pri tem sta mi pomagala Srečko in Friko, da smo družno poslali energijo v nebo. Petra pa mi je priskočila na pomoč, da se iz situacij in iz ljudi ob porogi, tudi ob predsedniku, nisem hecal sam. Verjamem, da bi bilo tako pri srcu tudi Sašo, tudi Davorju, Marjanu in vsem ostalim, ki so nas spremljali od zgorej. Slava jim! No, če me že sprašujete, kaj pa z mojim bosonogim tekom, Firbec mi zadnje leto ne da ne bi sproval kar nekaj blaženih copat, da malo razbremenim stopala in nahilke in kak kilometer po šodru naredim tudi hitreje, kot bi ga sicer. Ampak preden vam pokažem svojo letošnjo kolekcijo, sem k kratkemu javnemu oddajo povabil mojih prvih 5 gostov iz lanskega leta. Podcast so seveda ljudje in prav ti so mi zelo pomagali, da sem uspel prebiti let. Torej, kar začnimo. Prvi seveda nihče drug kot urednik revije Tekač.si in občasno tudi moj publicistični šef, dragi Boštjan Svete. Boštjan Svete, boss, živijo. Marko, živijo. Kaj bo danes dobrega? Če bi revija Tekač izhajala tako kot v predkoronskih časih in bi se midva ob vsaki novi številki dobila tule, bi se dobila vsake 2 meseca. Tudi sedaj sva se v zadnjem letu dobila prav ob vsaki številki novi, sedaj že tretjič, samo tretjič, ampak nič ne de. Boštjan, kot prvi gost podcasta Zagret za tek, kako pa ti gledaš na zadnje leto, ki je preteklo? Zadnje leto, ki je preteklo, nas je verjetno vse na nek način streznilo. Vsaj nas v uredništvu je in zdaj smo se dokončno sprijaznili s tem, da bomo lahko v prihodnje izdajali 2 številki na leto. Zadnje leto verjetno je vsak našel svoje najbolj prijetne stezice za tek. Pa zelo verjetno smo vsi bolj odtekli svoje teke v samoti ali pa v ožji družbi. Tako bi rekel, da je potekalo zadnje leto. Ampak korona bo počasi izvenela, tekaške prireditve se sicer malo še zadržano, ampak vendarle vračajo tudi na našo sceno. Zadržani so tudi tekači, vsaj malo, pa navijači, to se je videlo v Ljubljanskem maratonu preteklo nedeljo. Pa vendarle, zadeve grejo v običajne tirnice. Koliko časa ti kot poznavalec scene meniš, da se bodo stvari vračale in potem vrnile v predkoronske številke in obiskanost vsega omenjenega? Zdaj bom izpadel kot največji pesimist, ampak oba veva, da takih številk, kot je bilo pred korono, pač ne bomo več dosegali, ne? Razlogov je več, pa bolj, da jih niti ne začneva naštevati. Trenutno bolj, ne da me to skrbi, ampak mislim, da nas je ta tehnologija skupaj
s korono dohitela prej, kot smo si to želeli, ne. Ampak po svoje pa tudi bi lahko tako ocenil pozitiven učinek korone, ker smo zdaj pospešeno se soočali s tem, da naša mladina je bila že prej negibljiva, ampak zdaj s korono je pa to, so dobili pa samo pospešek, ne. In zdaj za naprej, jaz za sebe pa za tebe pa za nama in podobno misleča se sploh ne bojim, ne. Mi bomo migali, ker v tem tudi najdemo svojo sprostitev. Vsekakor ne beg. Ne vem pa, kako bo mladina prišla do te narave oziroma do teh aktivnosti v prihodnje. Tako da tukaj si pa tudi mi malo še ne znamo odgovoriti. Vsekakor je bil pa moj apel v uvodniku, da organizatorji v prihodnjih letih, ko se bojo vse stvari uredile, verjetno že v naslednjem letu, začnejo pa vse malo bolj zanimivo nagovarjati mlajše ljubitelje aktivnosti oziroma da to tudi postanejo. No, neki istočnici dal, govoriš namreč o uvodniku 52. številke revije Tekač.si, ki je prejšnji teden išla še topleje. Če jo še kje dobite, zagotovite si svoj izvod. Boštjan, morda če čisto na kratko vriševa, sam za tizerje, za tiste, ki je morda še nimajo v svoji posesti, zakaj 52. številko edine tekaške revije v Sloveniji pač poslušalke in gledalci tele oddaje morajo imeti. Ja, zdaj, zato, ker je zadnja letošnja številka, recimo, ampak bolj vsebinsko smo zdaj naredili eno spremembo, pa bo verjetno tudi stalnica v prihodnje, da dejansko revijo delamo ljudje za ljudi. In tudi smisel same revije je že od nekdaj, da se predstavljajo tekači. In s to razliko je tudi tokrat predstavljamo 4 tekače, ki so svojevrstni vsak na svoj način. Ena od njih tudi krasti naslovnico. Kar je zanimivo in vsako leto za ene oddaljave, za druge pa kot udeležence je predstavljen triatlon jeklenih z zanimivim sogovornikom Sodjo. Za tiste, ki se spogledujejo ultra razdalje, je tukaj na nek svež način predstavljena udeležba Uroša Kožarja na tej izjemno zahtevni tekaški preizkušnji na eni strani, na drugi strani pa spremljevalcev, ki so ga spremljali, in si predstavljam, da je bil za njih ravno tako velik podvig, da so Uroša lahko sledili čez celo to traso. Zdaj, mogoče, če se malo navežem še prvo vprašanje, kaj sem letos zasledil, da je nenormalen vzpon, nenormalen. V bistvu pri samih prireditvah so v vzponu prireditve teka v naravi in tukaj tudi eden od teh tekov, ki se prebija v ospredje z različnimi teki, z dolžinami, je Julijana Trail. In da bom pozabil tega presenečenja, ko sem Uroša pa Lukata klical, da bi bil že čas, da oddata svojo vsebino za revijo, ne. In me Luka ves zadihan dvigne telefon, ne vem iz katerega hriba gor, da pospravljajo zastavice iz 160-kilometrskega teka, ne. In potem si ti zdaj predstavljaj, da organiziraš tek, pogreš pa še enkrat po vseh teh kilometrih na najvišje vrhove zastavice pobrati, ne. Tako da vsa čast organizatorjem. Vsekakor pa kot v vsaki številki je stalnica predstavitev knjig. Tako da Liberman in bolj pohodniška zgodba, mislim, da nobena od teh 2 knjig ne razočara. No, lepo si to orisal, če so že pri knjigah. Si glavni pri založbi Aktivni mediji, ki izdaja cel kup čtiva in literature. Zahajaš tudi na področje leposlovja. Nekaj knjig si na tem področju izdal.
kaj pa na področju strokovne literature ali pa literature, ki se dotika morda teka in kolesarstva, kaj novega pripravljaš, kar bi najno občestvo zanimalo zdajle? Zdaj, kar je bilo v teh koronskih časih zelo aktualno, so bili na kolesarskem področju pametni trenažerji, se pa že cel čas sprašujem, koliko je tekačev, ki so na pametnih tekaških napravah, se pravi, da tečejo preko aplikacij in da se tečejo istočasno v istem okolju. Pri kolesarjih je to aplikacija Zwift. No in zdaj ravno v teh dneh zaključujemo knjigo Kolesarjenje pod streho. Žal to ni direktno za tekače, ampak si pa predstavljam, da mogoče kakšen tekač čez zimo tudi z veseljem usede na sobno kolo ali pa na kolo na pametnem trenažerju. Tako da to bo nekako najbolj blizu to jesen oziroma zimo. Kdaj pa navdušeno tekaško bralstvo, ki je prebralo 52. številko revije Tekač.si, če jo ne boste dobili, vam jo posodim, ampak še vsem pogledajte na poštah, na Petrolih, Mercatorjih se še da dobiti. Kdaj pa lahko pričakujemo 53. številko revije Tekač z čisto novimi vsebinami, pa z uverturo v sezono 2022? Zdaj imamo kar nekaj časa, da družno začnemo razmišljati o vsebini naprej, ne? Skratka, vabljeni vsi zainteresirani, da se predstavijo v rubriki Na štiri oči. Vsekakor pa, tako kot sem napovedal, da bosta 2 številki od zdaj naprej na leto, gre pričakovati revijo konec marca prihodnje leto. Super. Boštjan, za konec, a kaj treniraš za Ekiden, za ekipo Tekač.si? Ja, jaz upam, da najdemo še ta zadnjo v naši skupini, ne? Pač iščemo dekle, seveda. Kilometri se počasi nabirajo, čeprav sem letos taktično tebe in Jureta poslal v ogenj na najdaljše razdalje. Jaz pa vsekakor bom upal letos se potruditi, da bo ta učinek na hitrosti bistveno večji kot v lanskem letu. Zato je tudi krajša razdalja. Tako kot znaš kakšen drug mojih gostov reči, nismo samo starejši, smo tudi hitrejši. Boštjan, hvala, se vidimo kmalu. Marko, ti se že poslavljaš, ampak mene pa neki firmac mata, te lahko nekaj vprašam. Izvoli. A ti veš, da imata vidva svojo drago obletnico? Žena sigurno ve, ja. Ja, se mi je zdel. Ja, zdaj, mene spomin vara, ali je tole, kar zdaj snimava, je tudi tvoja obletnica oziroma obletnica tega podcasta? Joj, Boštjan, pa se misli, da se nihče ne bo spomnil. Jaj, se veš, kako je. Vsi, ki imamo doma najljubše, moš pa vedeti tele razne datume, da že malo glava boli. Res je. Prva obletnica podcasta za Gred za tek, evo, je pravkar minila, in Boštjan, ti si bil prvi gost, to sem že omenil. Hvala, evo, to. Gremo naprej. No, zdaj pa, kot se za obletnice spodobi, nisem utegnil tlele eno tortico zritati svečko. Tako kot se za obletnice spodobi, pa imamo v uredništvu aktivnih medijev za tvoje poslušalstvo tudi presenečenje. In če se strinjaš, uredništvo podarja 3 tekaške knjige, ki smo jih uspeli v teh letih izdati. To se pravi, prva je Tek poganja svet. Lepa. Druga je Tek je cenejši od doktorja. Super. In tretja, seveda, upajmo, da ne zadnja, za Gred za tek. Vrhunska. Evo, mislim, se pravi, ajde, vse bom pozval, da pošerajo tole epizodo, jasno, in 3... Ja, jaz bi predlagal, da žrebaš tiste, ki delijo tale podcast na svojih družabnih omrežjih, teh je sigurno veliko in potem v naslednjem podcastu objaviš, kdo so nagrajenci.
Evo, jaz mislim, da se jih toliko navdušila, da bodo vsaj 3, da ne bo sramote. No, ne. Računava, da bojo 3. Če ne bo pa nesla to najnim ženam, pa bo tudi v redu. No, tako. Boštjan, super, hvala za lepo presenečenje. Evo, Prosim. se vidiva, zdaj pa res kmalu. No, dogovorjeno. Bodi zagret še naprej. Menda imaš dobro majico, samo še to. Ja. Imam ta pravo majico. Ne? Perfektno. Čau. Hvala, Boštjan. Čau. Srečno. Serijski maratonec z Bleda, sotekač na praktično vseh mojih letošnjih maratonih v živo in direktno iz Gornje Gorenjske. Se javlja nihče drug kot Uroš Jože Kralj. Uroš Kralj, Joža, pozdravljen, živijo spet. Živijo, Marko. Se bi rekel, lepo te videti, ampak te itak doskrat vidim, tako da bi bilo to preveč narejen. Ni pa nič slabega, no, če se tudi takole spet slišva. Moš verjeti, kako hitro mine leto. No in če sva lani najin pogovor zaključila s pivom, vsem, če ga letos začneva, jaz sem si pripravil pločevinko opojne pijače. Ja. Evo, Na zdravje. Na zdravje, Joža. Zdajle, ja, se sva glih prej. Ja. Kdo bi si mislil, da bo počas gre, a ne? Po enem letu imela toliko težav s tehniko. Ja, tako. No, ampak povej mi, če si že začel, kaj se je pa zate spremenilo v enem letu, razen tega, da imaš zdaj ti majico zagret za tek, jaz pa ne, recimo. Ne? Ampak da še oba izvrstno izgledava. Ja, no, vse to, ta majica je ena od stvari, ki so se spremenile. Takrat pred enim letom sem bil tukaj le drugi gost, se je zdelo to tako in tak sproščen pomenek, zdaj pa ti gostil nekih 60 eminentnih, bolj ali manj eminentnih gostov in to pa zdaj ni več šala, sem se mogel pripraviti, zato sem se primerno oblekel, sem bil pri frizerju, a ne? No, evo. Ja, in imam kar malo zagretost, teme, ja. Ja. To se je sigurno spremenilo. Tekaško je fino, da spet malo lahko tudi kakšno tekmo odtečemo, kjer nismo sami, čeprav to res, Ljubljana recimo v drugem krogu ni bila čisto, ampak na srečo so bile že prej kakšne druge dirke. Na srečo sem si v navalu enega optimizma celo dal nov pasiš delati in ravno tisti vikend, ko je bilo treba v London, je pač prišlo v veljavo, da več z osebno izkaznico ne moremo in ta moj optimizem mi je takrat prišel zelo pravno. Ja, tako da ta London je tudi še ena od sprememb, no, recimo, da imam za pasom ali pa v tekaškem pasišu eno zvezdico več od unih ta velikih. Pa še nekaj manjših kljubc, no. Ja, tako. Pa jasno, vedno boljši smo, a ne. Da bi govoril o tem, da smo vedno pametnejši, bi bilo že mogoče malo preveč. Samo všečno, ja. Tako. Samo všečno, tako. Ja. Ja. Ampak, ti pogovori niso namenjeni pametovanju, ampak predvsem razvedrilu mene in tistega nasproti. Ti si bil res drugi gost, zdaj po enem letu, malo reminiscence. Lansko leto sva predvsem virtualizirala tako s pivom, kot z maratoni, ti si jih naredil, da spomnijo tudi cenjene gledalke in poslušalce, 30 virtualnih. No, letos še nekaj v tej smeri. Zdaj pa že koliko realnih, dajva tako reči? Letos, 7 mislim, da. Bilo je 7 realnih, 11 pa še tudi virtualnih. No. Tako da probam, do konca leta bom probal še malo bolj uravnotežiti, no, bomo videli zdaj.
ali bo šlo skozi ali ne, če pa ne letos, bo pa drug let spet boljša. Ne. Se počasi se mi zdi, da bo vse necepljenih, pa ne prebolelih zmanjkali in recimo, da smo na dobri poti, da se zadeve še malo bolj nazaj normalizirajo. No, prej si rekel, da smo vedno boljši, no, ti prav gotovo, no, zdaj si se zadnjim maratonom približal že tisti magični meji, ki si jo prej premagal po maratonsko 42-krat. Zdaj enkrat boš mogel to lepo številko tudi spremeniti za eno navzgor očitno. No. Zdaj nekaj maratonov ima še v igri, se pravi, bo Uroš Kralj letos še tekel maraton pod 3 urami. Ja, ne vem, bomo videli. No. Ne vem, ne bom, najbrž ne. Ampak se pravim, če si mogoče videl eno slikco, ki me je tam en star kolega ujel, sem toliko živel, da enostavno mi bi bilo škoda, da bi bilo prehiter konc. Lahko tudi kdo reče, da je to lažba, ampak dejansko mi pa res ta stvar ne pomeni toliko, da bi bil pripravljen umreti na stezi trenutno. No. Uživam v tem, da lahko naslednje jutro spet normalno vstanem, grem in furam dalje tiste svoje kroge. To je tudi ena od stvari, ki so se spet spremenile lansko leto in čas niti nisem smel na Bled hoditi, teč, trenirati, če temu tako rečemo, fotke delati. Zdaj pa to lahko počnem in to je res fino. No. Tako da ja, mislim, se zdi, da grejo stvari na boljše. No, ja, ker si res eden tistih, ki je to, da so se maraton v Žino vrnili, dejansko pozdravil na najboljši možni način in se prijavil na vse, ki so se pač odprli tisti moment, dejansko na vse, ne hecam se. Sem mogel pa le ne 2 celo odpovedati, ker so jih pokrivali vse skupaj. Ja, na koncu je Uroš 2 mogel odpovedati, pa organizatorji so 2 odpovedali, ker Uroš ni mogel priti, ker so rekli, res njega tega sploh ne bomo naredili. Ampak ja, skupaj so bila in na Dunaju, in v Budimpešti, pa tudi v Ljubljani. No, jaz imam te 3 letos vprašanje, če bom še kakšnega ti boš. Kje ti bomo torej potem še videli pa srečali? Prav gotovo se kdo sprašuje, kje srečati pa legendo slovenskega maratonskega teka in ga povprašati, kako je preteč, ne broj maraton v enem letu. Ja, v Istanbul gremo še skupaj. Bravo. Ja, če ako Bog da in sreča junaška, Ja, pol nekaj se za Verono pogovarjamo, to bomo videli še. Če ne, je potem tako en teden kasneje Crikvenica, bi skoraj se spodobal iti, ki je bliz. Zdaj, če pa te 3 ne bodo, imam pa pol še kakšno piso, recimo za rezervo, ali pa Reggio Emilia. Tako da nekako 21 je taka ta prava cifra za leto 21. Ja. Če se torej kdo od vas tam zunaj sprašuje, jaz ni nobene prave tekme, Uroš je pravkar naštel nekaj možnosti, pa še, če se obrnete nam, vam svetuje, kako priti na kakšno italijansko dirko brez tega, da vas bodo sploh vzeli, pa kako vas bodo vzeli, pa kako se na to tekmo pripraviti, pa kaj pojesti, pa popiti večer prej. No, še mogoče ena zanimivost, mnogi torej poslušajo že vejo, edinstvena priložnost je letos ponudila slovenskim tekačem in tudi organizator Ljubljanskega maratona nam je šel nasproti in podelil številke od 1 do 24, mislim, da slovenskim tekačem, tistim v državnem prvenstvu. Ti si dobil številko 3. Je bila to najvišja številka na Ljubljanskem maratonu oziroma najnižja, ki si jo kadarkoli prejel? Ja. Ja, mislim, da je bila kar z naskokom najnižja. Tudi se ne spomnim, da bi na kakšnem drugem imel že toliko nizko številko, ker
tudi v primerih, da so številke talali dejansko pred tekmo, nisem nikoli bil toliko zgodaj tam, da bi dobil glih najnižjo. Tako da bi mogli, Še za tukaj sem ravno razmišljal, s čim sem si zaslužil v bistvu tako številko, dobro, sicer pol Jani, Mulej, v bistvu kasnejši zmagovalec, saj med Slovenci, je mi to teorijo malo podaril, ampak razmišljal sem o tem, če to mogoče kakšna ta skakalna varianta, ker grejo najprej domači paket, pol pa skozi proti boljšim. Ampak, če že dobil trojko, si vsaj letel 3 ure, pa je dobro minuto, tako da to zadevno nisi razočaral. Zdaj, prej si še omenil, to morava še majčkeno razdelati. Pred časom sem imel epizodo o Majorsih, gostil tudi Adriana Verbetiča, ki je tekel s tabo v Londonu in svojih 6 zvezdic odkljukal in dobil tisto medaljo. Ti si dobil malo apetita, tudi pa velikih oči, da bi tudi zaključil glede na to, koliko serij si že zaključil, še tudi to, Marathon Majors serijo, ja? Ja, so me malo zasrbele pete, ko se temu reče. Tako da zdaj, glede na to, da sta se mi dejansko dva malo skoraj ponesrečila maratona in sem se tem 3 uram nevarno približal, sem si menda tudi izboril normo za Boston pa za New York, tudi če se ne motim. Tako da bomo probali, dokler smo še vsaj toliko hitri, kot smo. Saj najbrž res vedno hitrejši ne bomo. Mislim, tudi moj način dela in treninga ni mogoče ravno vzorna atletska praksa. Da, ampak... Je pa za na dolge proge, tako, na dolge proge. Pač kakšni modreci, ki jih srečuješ po hribih, pa dobro, sem jih že srečoval v mladih letih in so se vedno čudili, joj, ti pa kar laufaš dol, kaj bo s tvojimi koleni čez 30 let. Zdaj, po 30 letih njih ni več, ki niso laufali, večini, tisti pa, ki bi me še vedno kaj rade tako vprašali, pa vidijo, da res nisem več najmlajši, pa kvečemu še vprašajo, a te nič kolena ne bolijo. Govorimo več v prihodniku, ampak ne, kolena ne bolijo in bodo takole, kot so zaenkrat. Bom pač tekel, Dobar, pa kakšen koliko včasih malo špikne, ampak to je normalno, tudi neha. Edina stvar, ki se nikoli ne neha, so mogoče tisti maratoni, kjer se lahko prijaviš, ali kot bi rekel najen skupni znanec in prijatelj Igor Stegel, ko sem ga vprašal, ko je naredil svoj 100. maraton, kaj boš pa zdaj počel, ko si dosegel to magično 100, pa je rekel mrtvo hladno, ja, sem šel pa delati novo 100. In neč nisem mogel na to odgovoriti, ti si to 100 z realnimi virtualnimi maratoni gladko že presegel. A imaš ti v glavi kakšen cilj, da boš z maratoni nehal, ali bojo prej maratone nehal organizirati? No, to najbrž se kljub vsemu ne bo zgodilo. Nimam pa zaenkrat, ne razmišljam v bistvu toliko o številkah. Tukaj pa res ne. Na vseh ostalih področjih sem mogoče tudi kot matematik po srcu in izobrazbi malo obremenjen s številkami. Tlele pa si sam mislim, da so pač to neka naravna števila, ki imajo svojega naslednika. Ja. Si mislim, da če sem ta prvega odtekel, pa če sem odtekel še kar enega, pa pol še enega, to pomeni, da jih lahko neskončno odtečem, pa matematično. Ja,
Da to se hoče slišati, ne? Ni, se pravi, tle, ni končne meje, ni edini način, ne, da si vsaj malo približal, ali pa tudi ne, da se, če ne prej ob letu osore spet takole slišva, ne? Pa da vse skupaj na tehtnico, kaj se je zdaj zgodilo, v enem letu se je zgodil marsikaj, ampak ne vem, nekaterim je korona pristrigla krila, nekaterim so zrastle peruti še zraven, ne? Saj meni se zdi, da so midva med tistimi, no, tako da, glede na to, da pivo čisto prehitro teče, pa čas tudi, ampak maraton je skozi počasnej, žali Bog, ampak lej. Ne, res, dejansko treba pač iz vsake situacije v življenju probati potegniti nekaj pozitivnega, ne? In mislim, da je to pol veliko lažje na vseh področjih, no? Tako da če je to korona, bomo tudi še kakšno preživeli. Perfekten zaključek. Joža, hvala, pa na zdravje. Čin. Ajde, živijo. Največ ogledov in poslušanj med vsemi v celem letu tega podcasta drži prva dama slovenskega maratonskega teka. Vedno pripravljena na zanimiv klepet, se je tudi tokrat odzvala, dame in gospodje, Neja Kršinar. Neja, živijo, pozdravljena spet. Zdravo, Marko. Pazi to, eno leto je že, bila si moja prva ženska gostja v tem podcastu, tretja zapored takrat, se še malo lovil, ampak takrat sem se pogovarjala o tem, da si v zadnjih pripravah na maraton v Valenciji, no, 1 year later se lahko spet pogovarjava, da si v zadnjih pripravah za maraton v Valenciji. Kaj se je sploh spremenilo v enem letu, draga Neja? Ja, kaj se je spremenilo? Noč, samo 1 leto starejša sem, kaj? Tako 30, by the way. Ti sploh ne izgledaš, če te lahko pohvalim še. Ja, vem, to mi vsi pravijo. No, ampak si pa tudi 1 leto modrejša, pa bogatejša za cel kup enih izkušenj preteklega olimpijskega leta, ki zate to žal ni bilo, ampak nič ne de. No, daj mi povej kakšne highlighte, kakšne stvari, ki si jih zapomnil, ali pa kakšne lekcije, ki ti jih je naučilo to leto zadnje. Ne? Ok. Recimo, če začnem kar takoj po maratonu Valencija, recimo, bi bila prva lekcija, recimo, ko sem se jo naučila, ne iti takoj 1 teden po maratonu na višinske priprave za 2 meseca pa pol. Ček. Ok, ček. Ja. Ta bi bila prva. Se pravi, letos ne bo šla takoj v Kenijo? Bom šla, ampak ne bom šla takoj. Bom šla v januarju. Tako da, a veš, rabim malo dopusta tudi, pa to, ne. Tako da to, potem, kaj bi še bilo kaj tazga? Ne obremenjuj se stvarmi, ki jih ne moreš kontrolirati, recimo nekaj tazga. Recimo to celotno leto je bila kar rdeča nit, no, to prepričanje. Tako da, ja, lesson learned. Ček, v redu. Kaj še? Ma ne, to bi bilo pa skoraj to, no. Ni nič kaj tazga zelo, da bi bilo kaj, da bi se kaj tako zelo fascinantno spremenilo, oziroma da bi se jaz zaradi tega karkoli naučila, tako da to bi bilo skoraj to, no. No, pa vendarle, ali te morda preseneča, da je svetovni vrh tudi ženskih maratonk, ne samo moških, postal tako širok, ne nazadnje z 2:36, kar se lansko odlafala v Valenciji, bi bila na, rekel, praktično vseh prejšnjih olimpijskih igrah zanesljiva potnica. Še lani so govorila, da vseeno moče računaš, če ne po normi, ki je bila zelo visoko postavljena, pa vendarle po neki uvrstitvi na svetovni lestvici, ampak noro, ne.
čemu pripisuješ, rekel, tak globalni napredek, pa vendarle to niso samo čevlji, no, za božjo voljo. Kaj se dogaja, no, v svetovnem maratonu? Pa kaj pa vem, Marko? Pač ja, najbrž s tem, ko se tehnologija, s tem mislim pač superge, ne? Ko se to razvija, gre tudi sistem trenažni naprej. Ja, preprosto to, ne vem, pač drugačni načini treniranja, belci postajajo na ta način bolj konkurenčni, to bi bilo to. No, pa ti zadnji, se veš. Spet se ne bova pogovarjala o neizgovorljivem, recimo, ampak ajde, lahko bi se, ampak že nekaj časa se je poraven zmislil, da bom naredil eno epizodo sam na to temo, očitno se bom potem sam s sabo bolj pogovarjal, ker se tisti... Daj, poklič me takrat. Mogoče pa mi da narediva en tak dvogor, pa bova pač govorila hipotetično, teoretično, pa tisto, kar bi lahko bilo, ali pa je, ali pa ni. Vidiš, ne? Ker o tej temi se malo govori, pa noben skoraj nič ne ve, ampak neka senca pa skozi plava tam okrog nas. Ne? Ampak vseeno, zdaj ti si se bržkone odločila, da po koncu tega olimpijskega obdobja, ki se je zaključil z olimpijskimi igrami, greš spet v Valencijo in začneš novo, tokrat samo 3-letno olimpijsko obdobje, in se fokusiraš na Pariz 2024. Ja, pa mogoče itak že tekmovanja vmes, ne, recimo že naslednje leto Evropsko prvenstvo v Münchnu. Mislim. Svetovno to so kratkoročnice. Kako? Svetovno prvenstvo tudi morda? Ja, tudi, ampak je itak tudi, za svetovno je enaka norma kot za olimpijske, tako da bomo videli. Se pravi, nekako ti ni zmanjkalo zdaj motivacije, elana, kljub vsemu, no. Si v pravih maratonskih letih, no, teh lekcij, ki si jih prej naštela, jih imaš zdaj neki zapasom, s katerimi se lahko pomagaš, treniški proces ti je domač, pa vendarle, ne, zdaj, kaj pa lahko še spremeniš? Je tvoj cilj, s trenerjem sta večkrat rekla z Dejanova, ne, cilji so visoki, ne, cilji so tudi tam onkraj magične meje, ampak kaj bi mogla pa narediti, da bi prišla po 2:30, recimo? Pa v bistvu iskreno čisto nič kaj tako zelo spektakularnega. Pač lepo vidiš, da pač z vsakim letom narediš nek progres. Če v bistvu samo vztrajaš pri temu, kar delaš, ne, pač seveda to pomeni, seveda s tem sorazmerno povečuješ in količino, intenzivnost, ampak ne rabiš delati nobenih drastičnih sprememb, pa komplicirati v samem treningu, ker pač roko na srce, maratonski trening je pač manj kompliciraš, pač boljše, no. In to je to. In pač vsako leto izboljšuješ to, in če greš po minuto, pa po minuto vsako leto dol, pa bo kmalu po 30, ne? No, evo, mislim, da si povedala, kaj je magična sestavina vsakega dobrega maratonskega treninga. V bistvu je čas pa potrpežljivost, ne? Tako nekako, Pa grizenje. Zdaj, čestitke za suvereno zmago na ljubljanskem polmaratonu v nedeljo. 1:14. Hvala, no. Perfektno, res. To je bilo šampionsko izvedeno. To zdaj že pomeni, no, tudi tistim dvomljivcem, ki so mislili, da ne je pa morda se malo preuranjeno napovedvala visoke čase, ampak greš. V Valencijo greš po osebni rekord. Ja. Itak, da grem. Ni druge. Kakšna ekipa potuje tja, vsej že kar nekaj menda, no?
Ojoj, to imamo pa res, letos imamo pa ekspedicijo, res. Mislim, samo naših otrok, no, tako, ekipa gre, 11 nas gre. Tako da to bo, fun. A to boste imeli pa še počitnice po maratonu? Ja, sej to imamo tako mini priprave v bistvu, ne? In itak naši otroci so že čisto excited, tako da, sej, tudi meni bo mogoče z tega vidika malo, mislim, lažji. Malo pozabiš na pritisk, pa osredotočenost pred tekmo, tako da, se veselimo vsi. Ja, se veselimo vsi, zdaj definitivno bomo to spremljali, zdaj na napravah, digitalnih prenosih, zdaj vseh pač Lenartova javljanja, ne, v eteru, ne, ko se bo spet kje drl za kakšno cesto. Ne. Ali pa tlega saj nas kolesom nas pustijo, po mojem, na progo. Ne. Saj to ti je prezaneščen. Saj ti pravim, to ti je prezaneščen. Ja, Dejan, tudi mi dva te pozdravljava. Vem, da si nekje zadaj. Ne, super se zmer pogovarjati s tabo. Fajn, po enem letu se bo spet pogovarjati. Če ne prej ob letu, računam pa, da že morda potem, ko boš prišla z kakšnega velikega tekmovanja, pa boš imela še kakšno lekcijo za podeliti z najnimi poslušalci in gledalci. Ta podcast je najboljša ever stvar na slovenskem trgu v zadnjem letu. Pa to ne govorim zato, ker poznam tebe, Marko, pa mi daš vedno zastonj štrtnino na Bledu, pa tako, ne. To bodo vsi slišali zdaj. Ne, ostalim ne boste dobili zastonj štrtnine. Tudi, če me boste hvalili v etru. Ja, ne, hecam se. Ne, ampak meni je res top, ker vsako jutro, ko moram iti jaz teč, pa to pa je zunaj mraz, pa to grem jaz pač spodaj v svojo garažo, lepo vklopam svoj treadmill, stopam gor, začnem teč, lepo dam slušalke v ušesa, Marko Roblek, podcast, pa si izberem, vsak dan si izberem enega poslušalca, kjer ga bom poslušala in mi je top. In mi 1 ura mine tako, resno, ne zafrkavam se. Super. Res. No zdaj, spoštovani, Neja Kršinar me je javno pohvalila, zdaj sem malo zadregi. Zdaj sem se prav zamislil, koliko sem diletantsko naredil kakšen podcast, ki ga ona poslušala in za tega trpel njen trening in se bom očital, če na maratonu ne bo šlo, ne hecam se. Res, hvala, zelo veliko mi pomeni to. K sreči, draga Neja, imamo v Sloveniji še toliko zanimivih tekaških person, ki bi jih rad zvlekel pred tale mikrofon, da računam in zdaj imam obvezo, ne, da to počnem vsaj še do Pariza 2024, ne, da se res ne bomo daj kaj učiti. Super, hvala, res, tudi zaradi tebe in tebi podobnih je ta podcast tako fleten. Ne, kaj pa je skrivnost, da ne bo samo o podcastu, kaj pa je, to me pa zdaj res zanima, ne. Tvoja skrivnost tega fantastičnega teka v nedeljo, 1:14 je pa rezultat, ki se ga ne sramuje tudi ne marsikateri resni moški tekač. Povej, prosim. Viš kaj, Marko, jaz bom takole ti bom rekla. Jaz mislim, da je bil ta rezultat ena taka kombinacija neobremenjenosti, zato ker, kot sem ti že rekla, sem zbolela prej, ne, in sem bila tako, naj gre vse pač bo, kar bo. Neka kombinacija neobremenjenosti, pa tiste euforije, spet ljubljansko-maratonške, ko spet so ulice polne, ko so navijači spet v progi in te vsi spodbujajo in vsi navijajo za tebe. Hkrati pa še, pač mi je pa uspela, po moje to pika na i, pač ohranjati tisto fokusiranost. Tako da tudi takrat, v tistem trenutku, ko bi jo mogoče lahko izgubila, nekje med 8 in 11 kilometrom, ko imam ponavadi krizo, je prišel od odzadaj Simon, navodnik, in mi je pač pomagal proti
Kongresnem trgu. Tako da, ja, to. To je bil torej recept za uspeh. Ja. Se pravi, fokus, ki si ga osvojila v zadnjem letu, definitivno ta prave prebitve sta pravi navijači, tudi, ne? Na kar lahko zdaj upam, da več računamo. Ne? Pa sem ter tja kakšen atlet, ki mu je do tega, no? da malo svojega zavetrja nudi tudi kakšni tekačici, ki se gre za zmago. Bravo. Čeprav roko na srce, v nedeljo so bili idealni pogoji. Se strinjam. Brez vetrje, temperature super in še sonček smo dobili po 10 kilometrih. Tako je. Štart je bil pravo uro, cilj je bil tudi, megla se je dvignila, mislim, da kdor je v nedeljo manjkal, si je pač čist sam kriv. Ja. Exactly. Super so zaključila. Okay. No, ja. Se vem, da bi rada še kaj povedala, ampak evo, se bom naredila... Moraš spati, razumem. Ja, jaz sem vendarle že v letih, ja. Ampak zdaj si me izvala, definitivno bom naredil še kakšno tematsko oddajo, ker bom povzemal kakšne maratone in tako naprej. Računam, draga Neja, da boš v Valenciji naredil rezultat, o katerem bi se lahko še malo pogovarjala, kdaj takole v živo. V kratkem. Z veseljem, Marko. Bilo mi je v čast in veselje. Hvala tudi meni. Lepo se mej, hvala ti. Enako, čau. Čau. Naše meje in našo varnost, tudi ko spimo, še vedno ponosno brani dečko, ki je bil moj 4. gost lani. Najboljši vojak med maratonci, najboljši maratonec med vojaki, Aleš Žontar. Aleš Žontar, živijo! Živijo! Kje te na ta lep jesenski dan motim, dragi Aleš? Najdu si me v Postojni, na največji vaji zdaj jesenskega dela. Okoli 900 nas je vseh skupaj, 500 naših pa okoli 400 tujcev in naši bivalni objekti. To je trešotori. Branilci, zdaj si se premaknil še v eksterier, ja? Ja, malo ven, ja. Vprašanje je seveda za enega našega najboljših tekačev. Si danes že tekel, ja, Aleš? Ja, danes sem imel pa čas že podneviti, tako da sem šel prej 11 kilometrov z 2 sodelavcama, tako da je bilo kar lušten, vreme je idealen, koliko lepo pred večerjo, da sem po večeri in je prav vse tako, kar mora biti. Pred dnevi je menilo 2 leti, odkar si bil v Wuhanu, malo preden je izbruhnila pandemija, zdaj že 1 leto, odkar sem midva govorila, bil si eden prvih gostov v mojem podcastu, takrat si ravno prebolel to nesrečno korono. Kaj pa se je zgodilo v zadnjem letu? No? Kar nekaj se te še vsem dogajalo, kljub temu, da te ni toliko na sceni, kot so mislili, da boš. Ja, spomladanski del sezone sem kar precej dobro začel. Problem je bil sam to, da nekako nikoli nisem mogel forme dolg čas vzdrževati. Se pravi, zmeraj prišel, sem že mislil, da lepo počas bom prišel v formo, pa so prišli neke vaje ali pa neki tereni, nekaj je bilo zmeraj, ali kakšna straža. Enkrat sem polomes prehlajen bil, nekako nisem zmogel povezati forme. No. Treniral sem cel let, ampak nekako ni bilo tistega, kar bi mogel biti. Veš, tudi če tako gledaš, če si zdaj bo, evo, v petek bo 13 dni, ker bom tukaj, se pravi, petek grem domov, kup diksijev, velik. Tukaj le so tuši in tukaj le sta v bistvu 2 šatora, v katerih spimo. Tako da niso lih najbolj optimalni pogoji. Tudi tale pojsla tukaj le mi kar lepo hrbet lom. Ampak dobro, to je pač vojaški način življenja. Menda v podobnih pogojih živijo in trenirajo povprečni Kenijci, klafajo samo po 2 uri 10, tako da, ja, mogoče pa to recept, da se naslednje leto vrneš na polno. Vseeno, kljub temu, da praviš, da sezona ni bila dobra, si vendarle uspel vzeti nekaj državnih naslovov, vsaj v trailu, drži? Ja, enega sem uspel sneti, to je bil na 24-50 km dolgi trail. Spomlad sem pa za 6 sekund falil 3. mesto na državnemu gor-dol. Pač, se pravim, spomlad sem bil v boljši formi kot pol kasneje. No? Ja, glede na to, da je bilo letos Ljubljanski maraton pred dnevi
bolj kot ne o znamenju slovenskih tekačev, smo te vendarle pogrešali na štartu, ne samo mi, rekreativci v zadnji, tudi oni boljši so se malo ozirali, če bo slučajno Aleš prišel, odkje pa te ni bilo, se tudi na polovičku nisi hotel iti pomeriti? Ja, zaradi tega, ker sem bil v službi, ja. V nedeljo sem imel pač tako srečo, da sem bil babysitter na avtobusu, smo peljali tujce na kulturni dan, najprej v Postojnsko jamo, pa še v Ljubljano, tako da sem dejansko lahko prišel vas pogledati v cilj. V cilju sem bil tam nekje okoli 3. Tako da malo sem vas videl. Je pa Mulej, pa Orešnik, pa Navodnik so kar dobro rokavico vrgel. No? Ok, Navodnik je še zmer sekundo počasnejši od mene, ampak ne to, da je mlad, po moje, bo hiter tam. Da Mulej bo pa treba, 40 je star, jaz bom drug 40. Mogoče pa bi se dal kaj tukaj narediti, ne? No, že nedeljo sem se hecal na ta račun. Ja, Janis je ob svoji 40-letnici zaželel, da odlaufa maraton po 2 urami pa pol. V Ljubljani, nikjer drugje mu je to uspelo z 2:28, rekli smo, naslednji na vrsti je bodoči 40-letnik, so mladanski, Aleš Žontar, jasno. 10 let se že obeta ta tvoj maraton po 2:30. Se pravi, 2022 bi lahko bilo tvoje leto, je tako? Ja, odvisen, pa če bo treba, pa precej odrekanja, tako da pa veliko treninga, pa upam, da tudi malo sreče v bistvu službo, ne? Da bi mi šli mogoče vsaj ti zadnji mesec pred maratonom, ki bi ga planiral toliko na roko, da ne bi imel kakšnih veliko nočnih, pa po moje bi se dal zmetno. Glede na to, da si zdaj vendarle v službi, pa nimaš časa za take postranskosti, morda kot je javljanje v podke za gred za tek. Nekaj malega tehničnih težav pač imava zaradi tega, ker se vendarle javljaš iz vojaškega območja. Upam, da ne kršiva cel kup enih zakonov, glede na to, da si zdaj pokazal tudi tistim, ki gledajo vse, kje ste, v kakšnih pogojih bivate, ne? In kje vas lahko napadejo. Hecam se, seveda kot zvesti in vestni branilci slovenskih meja. Verjamemo, da bo tudi ta vaja, če drugega ne, za državno varnost tista, ki bo upgradeala, če moče ne ravno tvoje pripravljenosti. Aleš, še mogoče čisto na hitro, trail, cestni tek, gorski tek, kaj ti je pa od tega zdaj v vseh teh letih, ki si dal skozi najljubše, pa kje se pa najbolj sprostiš? Ja, še zmeraj mi je trail tek eden najlepših tekov. No? Trail tek pa gorski tek. Pač tam se dejansko uživa. Ne? Veliko manj uživam pri delanju kakšnih intervalov, da še zmeraj sem najraje moža. In to mislim, da bo tako kar ostalo. Da bo še v naslednjem letu, če bom slučajno se res pripravil za pod 2:30, bo verjetno večina treningov kar po gozdu notro, pa po kakšnih gozdnih poteh. Mogoče kakšni intervali v hrib gor, kratki, hitri, za moč, pa hitrostno zdržljivost, po kakšni tempoteki v hrib. Tako da prav veliko na štadionu med drug let ne boste videli. No, se to je lepo slišati. Aleš je zvest receptom, ki so ga pripeljali do 2:31, verjamemo, da te bodo pripeljali tudi do 2:28, bom rekel, ne? Ker to bo se bolj sliši kot 2:29. Hvala ti, da si se vzel teh 5 minut časa, da si se javil v tole oddajo. Ti želim, da se ti čim prej zaključi tudi tale vojaška vaja in vojaški tabor, pa da si spet v teh domačih gmajnah snideva, pa boš povedal še kaj več, pa kakšno umazano podrobnost, kako boš prišel do 2 ur pa pol, pa bom jaz to razkril potem poslušalcem. Aleš? Hvala bova se šla kaj po Storžičan še preganjati, tako da bova takrat kakšno več rekla na to temo, ne? Hvala ti, stari, lepo se vidimo kmalu. Ok, ajde, živijo. No in v dobrem in v slabem, prijatelj in poslovni partner, ki ima pod kontrolo tako Bled kot moje občasne izlete v obsedenost, ja, nihče drug kot cenjeni Igor Zonik. Igor, je živjo, pozdravljen. Marko, živjo. Ti eno leto je že, skoraj eno leto, odkar sem se takole pogovarjala, takrat v primežu epidemije, pandemije, so bolj kot ne ugibala, kdaj se bo neka najina tekaška realnost spet vrnila na stara pota. No, vendarle se je letos malo vse premaknilo na bolje. Kako ti gledaš na zadnje leto, ki so ga v veliki meri
preživljala tudi skupaj. Malo drugače običajno na nočni desetki, pa na teh izletih, ampak vendarle, no, kaj se je tebi v tem letu utrnil pa dogodil? Ja, v bistvu tako je. Zdaj jaz sem malo razmišljal, kaj se je v bistvu vsem tem letu, odkar smo midva zadnjič se na takle način slišala, videla, kaj se je vse zgodilo. Takrat sva bila tako še malo zadržana, nisva čisto točno vedela, kaj se bo dogajalo. Malo sva že tudi razmišljala o nočni desetki, na kakšen način jo bomo sploh lahko še delali. In v bistvu se je letos, bom kar rekel, kar dokaj pozitivno vse skupaj odvilo. No. Nočna desetka pač ni bila taka, kot smo jo poznali, zadnjič 2019, smo mogli neke prilagoditve narediti, ampak bili smo eni prvih takrat, v bistvu, ko smo imeli jajca, da smo šli v ta projekt, da smo na Bled vsem pripeljali več kot 500 tekačev. V bistvu ni bilo tistega našega dela, tistega zabavnega, ker tudi v bistvu naredi nočno desetko malo drugačno kot ostale prireditve, ampak še vsem smo pokazali, da smo zraven, da tudi imamo plan vnaprej, biti še kar močen player na tem področju, tako da smo postavili spet neke nove temelje za 2021. Zdaj pa upam, da do 2021 se bojo pa te zadeve toliko uredile, da bomo lahko spet zažurali tudi na nočni desetki. No. Čeprav, tudi lani smo se pogovarjali podobne stvari, pa spol videl v bistvu, kaj je bilo junija. Tako da en kanček pesimizma moramo še vseeno ohraniti, tako da bolj realno gledati na te zadeve, ker se je tudi tekaška, vsa ta situacija se je spremenila. To smo že recimo zdaj tudi na Ljubljanskem maratonu smo videli, da je bilo kar velik upad tekačev, tudi vzdušje je bilo malo drugačno. Sploh od začetka pred maratonom, ampak še vsem, da se je ta zadeva sploh zgodila, ta tekaški praznik v Ljubljani, se mi zdi zelo pozitivno. To, da so se ljudje spet videli, da gremo v pravo smer, spet bojo ta druženja, spet bomo tekali, spet se bomo zabavali, tudi kam odpotovali, na kakšno destinacijo v tujino. Tako da jaz sem optimističen. No. Glede na to, da smo tudi že letos bili nekje v tujini, da smo šli na splitski maraton, da smo bili v Budimpešti tudi prav tako skupinsko organizirano, da imamo zdaj pred vrati tudi v bistvu že Istanbul maraton, imamo v bistvu zadeve že zelo pripravljene, da gremo, tako da držim pesti, da tole uspe, kot je treba. Tako da bom rekel, jaz sem zelo optimističen, da te zadeve zalaufamo, da 2022 pa spet butnemo na polno. Ja, zdaj kako bi, če bi z enim stavkom mogel opisati leto 2021, kako bi ga opisal drugače, mogoče kot sladko, kisla omaka s mogoče malo premalo zapečenim piščancem, ampak vendarle, ja, zdaj si govoril tudi že v Ljubljani, da je na maratonu, pa že prej po Budimpešto, ko smo šli, ko smo nekako pribili to leto pa pol dolgo sušo tekaških popotovanj. Govorili so z veliko ljudmi tam zunaj. No, zdaj, kaj pa publika, ki tudi naj zdaj posluša, no pa nasploh tekači, rekreativci, ki so jedro slovenskega tekaškega gibanja, menijo. No, kakšne občutke si bo dobil? So ljudje veseli, da se zadeve vračajo v stare tirnice, so se, ne vem, morda odvadili tega, da se bodo še družili, ali pa mogoče, ne vem, imajo kakšen drug pogled, pa bodo v letu 2022 iskali kakšne drugačne rešitve, kot smo jih bili vajeni. Ja, kar sem dobil zdaj občutka, sploh na tem izletu v Budimpešti, pa v nedeljo v Ljubljani, se mi zdi, da v bistvu tisti ljudje, ki so bili na tem izletu, tisti ljudje, ki so prišli v Ljubljano, so bili željni spet tega druženja, teka, tudi tekmovanja. Meni se zdi letos sploh Ljubljanski maraton se mi je zdel zelo tekmovalen. Ljudje so po dolgem času rabili ves ta trening, ki so ga zdaj v tem letu in pol nekje akumulirali, so rabili te rezultate, svojo pripravljenost nek pokazati. In se mi je zdel, da je bilo več tekmovalnosti kot prejšnja leta. Tudi glede na te rezultate, ko sem malo spremljal, so bili ljudje kar uspešni. Sploh tiste, ki jih jaz malo bolj sledim,
se mi je zdelo, da se mi te rezultati veliko pomenili, no, tako, na ta način. Sploh pa imam občutek, no, da se bo zmanjšala udeležba na vseh teh prireditvah, začasno, ne. Ampak imam občutek, da bo neka pozitivna rast, da bomo, ne vem, v 2-3 letih prišli malo pod to mejo, ki smo bili, ne vem, pred 2 letoma, ne. Zato, da bomo pa čist tja prišli, kot smo bili pa leta 2019, pa ne vem, ali bo sploh še potrebno do tja, mogoče se bodo te prireditve tudi malo spremenile, ne. Da ne bo, recimo meni sama Ljubljana zdajle, se mi je zdel maraton, kljub temu, da je bilo manj ljudi, se mi je zdel fajn. Ni bilo neke tiste gužve tudi ob trasi, zdaj se mi je tudi ljudje, da so bili sproščeni. Pač prišli so pa tisti, ki jim je fino tekmovati, ki jim je fino se družiti, ki so se po dolgem času spet videli malo med sabo. In ta del mi je bil meni sploh všeč, da z veliko ljudmi sem govoril, res zelo veliko ljudmi, in vsi so me spraševali, kam boste kaj potovali, kam boste spet šli, že dolgo nikjer nismo bili, a ne. Tako da ti ljudje, ki so bili na teh prireditvah zdajle, imajo to želje po potovanju, po druženju. Verjetno pa obstaja kar veliko ljudi, ki jih je pa ta situacija s covidom malo oddaljila od tega, a ne. Veliko ljudi je šlo v naravo, so iz ceste pač šli v naravo in tudi tam ostali, a ne. So spoznali neke nove stvari, od trailov do hribolazništva, do, ne vem, raznih teh avantur v naravi, in pač se spreminja malo ta tekaška srenja, no. Tako da, ampak meni se zdi, da še vedno bomo pa kar uspešno potovali še tudi po Evropi, še tudi po svetu, bomo še marsikaj videli, no. To se mi zdi zelo pozitivno, so ljudje pozitivno naravnani, sploh tisti, s katerimi sem govoril, tako da jaz mislim, da smo na pravi poti, no. Zdaj moraš, to govoriš o potovanjih, a ne, najine gledalke in poslušalci so zdaj našpičali ušesa, kaj bo Zonik rekel, kam bomo lahko s tema prijetnima fantoma potovali v letu 2022. Ja, spoštovano občestvo, sva že kakšen mesec se zakopala do vratu v te projekte, ki jih imamo v planu, ampak Igor, ti pa le nared zdaj majčkeno predstavite, pa malo reklame, no, da bodo ljudje vedeli, kdaj in za kam lahko planirajo svoje dopuste v prihajajočem letu. Ja, midva sva, to, kar si omenil, sva že kar plan naredila, sploh za 2022 imava že kar nekje začrtane, zelo dobre zadeve, imava že razmišljala tudi za naprej, a ne. Zdajle v bistvu imamo odprte, imamo projekte za Berlin, se pravi, zdaj se je dalo prijaviti tudi v žreb, mi imamo tudi možnost nekih teh agencijskih štartnin, tako da Berlin bo sigurno ena od opcij, v katere bomo potovali. Zdaj se samo še pač malo teh detajlov glede potovanja, ali bomo to potovali z avtobusom, z avionom, pripravljala čisto točen program. Potem tista naša skupina, ki je zdaj že 2 leti tudi potovala v London, se bo tudi za drugo leto formirala, to se pravi, tisti, ki ste na teh najnih seznamih v čakalni vrsti, boste tudi malo obveščeni, da imate možnost pač sodelovati tudi v Londonu 2022. Potem pa malo še razmišljamo že za spomlad. Za spomlad imamo še pripravljen ta naš famozni Ciper, ki ga že 2 leti čakamo, ki se prestavlja iz termina na termin, tako da nekje računamo, da bi še v marcu potem izpeljali ta Ciper maraton Limassol, pa potem aprilski termin, tam še malo razmišljamo, ali bi se lotili projekta Dunaj ali Praga, zaenkrat se bolj na Dunaj nagibamo, ker tudi ti pa še nekaj teh tekačev letos bilo gor in je bilo spet fenomenalno vzdušje, itak je na Dunaju vedno vrhunska organizacija, mesto je polno enih zadev, kjer se da tudi lepo preživljati čas, ki je dobrega pojesti. Tako da potem pa za jesen pa pripravljava spet eno čisto neko novost, neko lokacijo, kjer še nikoli nismo bili. Nama je bil recimo zelo Porto všeč, ko smo bili na Portugalskem, sva rekla, zdaj pa mogoče čas, da napademo še Lizbono, no. Tako da tam mislim, da oktobra nekje pa pripravljamo še to Lizbono, itak imamo pa v planu še kupenih norih projektov. Skandinavija recimo je taka lokacija, kjer še nikoli nismo bili, se pravi od, ne vem, Osla, Kopenhagna do Göteborga, Helsinkov, mislim, vse te
prestolnice skandinavske nas še vabijo, tako da tudi v to smer razmišljamo. No. Nekje še v Amsterdamu že dolgo nismo bili, tako da malo pa še tudi malo na zalogi še to Ameriko in ameriške maratone. Tam se pa tudi malo počakamo, da se ta situacija s potovanji umiri, pol pa tudi Ameriko napademo, da vidijo, kaj so to tekaške avanture, maraton, oziroma viteci dobrega teka, ko pridejo v Ameriko in da tudi tam pokažemo, kdo smo. No. Tako da potujte z nami, mi da bomo pripravili programe, boste obveščeni vsem prek Facebooka, Instagrama, po mailu. Samo spremljajte, fajn se bomo še zihar. Evropa, Skandinavija, Amerika, pripravite se, prihajajo tekaške avanture, maraton, ko mi pridemo, je fajn, ko mi gremo, ni nič več čisto, kot je bilo prej. Smo se včasih hecam se. Kdor si zdaj ni zabeležil, nisi še enkrat poslušal, Igor je lepo povedal, kam se gre. Potovale se bo veliko stvari, nam ostaja zadnje 2 leti, in bo treba vse to not prinesti, nič biti. Znamo, boste vsi povabljeni, ampak čist na koncu, Igor, en let bo že, odkar takole svoj odvečno kapaciteto govorjenja porabljam preko kamere, pa preko mikrofona. Zdaj ti si bil eden prvih gostov. Verjamem pa, da si tudi poslušal še kakšno epizodo za tem. Mi da smo imeli super pogovor, ampak kakšna potem ti je bilo pa sigurno všeč, no? Ali pa si pač potem, ko si ne dve poslušal, obupal nad vsebino, nad kvaliteto, pa sploh nad gostiteljem. Ne, moram reči, da v bistvu ta podcast, tudi kar malo takole spremljam, ko ljudi malo poslušam, so ga zelo usvojili. No. Tako da tekači, tudi neki bežni spremljevalci teka, tvoj podcast zelo, zelo spremljajo ga tudi. Imam kar občutek, da kar čakajo vsak teden, kaj bo spet, kjer gost bo prišel, tako da ti moram čestitati, no, tako da ob prvi obletnici vse najboljše še na čim več teh projektov, ker jih res spremljamo in tudi marsikajšno informacijo izvemo, recimo, kaj se bo dogajalo, neke novosti v teku, recimo, ali pa tudi kakšno čist zanimivo razmišljanje tvojih gostov, no, ker moram reči, da tudi se je od tvojih začetkov, pa tudi do zdaj, tudi ti skupaj s tem podcastom si rasel, in so tudi gosti bili vedno bolj zanimivi, tako da jaz kar malo zrasel vidim, dobro. Tako da, Marko, še naprej tako uspešno bomo spremljali, tako da ti sam furaj tole na polno, ker imaš ti to res, rasturaš, vsaka čast. Hvala, mislim, da sem pa spet spravil malo za drego, Na Pirme ušpjalo, 2krat pa bo. Spoštovano občestvo, vidite, kako dobiti. Če ste se sprašvali, kdo bo ta teden gost, spet med ta Zonik, spet sta te dva skup, in zdaj včasih je še rad prišel, da mi že naprej reče, to ne bo zastonj, moj čas je dragocen, sem ga mogel podkupiti, ampak se bom trudil, da bom dotičnega gospoda Zonika še kdaj podkupil, nam se zadnje, imam par idej za 2022, mogoče še kaj tazga ušpičmo tlele, posebej zdaj, ko boste, spoštovane gledalke in poslušalci, dali cel kup predlogov, kaj midva lahko v tem podcastu še poveva. Igor, hvala za tvoj čas. Hvala tudi tebi. In za vse, seveda, vas feedback, za pohvale, zelo hvaležen. Itak se pa je vidva že čez en teden na letališču za Turčijo. Merhaba. Hvala, alejkum. Hvala, Igor. Pozdrav na Bled za enkrat. Ajde, se vidimo, lepo se maj. Ajde, čau. Hvala vsem, super debate, vedno premalo časa in preveč tem, o katerih bi se lahko še ure in ure pogovarjali. No in kot obljubljeno še za finale jubilejne epizode. V čem torej kolovratim okrog zadnje leto? Potem, ko me je po povečanju kilometrine med korono začela malo
šlatati leva hilova tetiva, sem začasno odložil svoje minimalke in se saj za tek odločil za majčkeno več blaženja. Začel sem 2 leti nazaj s prvimi resnimi blaženimi copati, to so Hoka Rehi. Rok na Logostrendu mi je ponudil cel sortiman in jaz sem rekel, daj mi ene najtanjše možne in dobil sem pač tele. Ja, Rehi so dobile zraven tudi listek z opozorilom. Niso za dolge teke, uporabljaj samo do 10 km, ampak jaz si nisem mogel pomagati, da ne bi za prvenstveni tek izbral prav maratona. No in takrat sem naklepal v njih cel kup asfaltnih, makadamskih, tudi tartanskih kilometrov. Končno sem jih odložil, ko sem uspel z uporabo narediti luknjo v podplat, ampak lahko jih pohvalim, dolgo so se upirale mojim zlorabam, naj jim bo lahka zemljica, super copatki. Hvala, Hoka Rehi. No in ko sem med korono začel odkrivati tudi skrivnosti in lepote najprej bližnjih, potem pa malo bolj oddaljenih hribov, so moje omiljene vivotke, ki so me sicer super nesle v hrib, postale morda malo preveč radikalne za vse hitre spuste, ki sem jih začel prakticirati. Zato me je spet Rok iz Hoke prepričal v nič drugega kot Torrent 2. Ja. Super copat za trail tek, malo manj za resno skalo, nenamenska raba, temu pravi Rok, ampak jaz se nisem dal in sem en takle par znucal do prafaktorjev, zato imam zdaj, kot vidite, čist novega, ampak ta bo samo za lepše dolinske potke in gozdičke. Mi je mlaženje pri srcu, vprašate, no, na spustih, ko te res mika spustiti hudiča sketne in se rabiš pošlepati na vse, kolena, pete in ostale ekstremitete, ja, to obraženje kar prav pride. Izjemno. Ja. No, kaj pa boste rekli, kaj pa potem porabljaš zdaj za visokogorje? Ja, ni mi bilo težko sprejeti priporočil svojih pohodnih kompanjonov in kompanjonk, da sem po dolgih letih spet preizkusil par La Sportiva copat. Ja, zdaj imajo res širok, resen nabor tekaške in trail obutve, in ker so bile te ravno v akciji in so ravno imeli mojo cifro, sem si v mislil model Lycan 2. Evo ga, tule ga kažem. Zdaj, po nekaj resnih hribovskih eskapadah ne kažejo praktično nobenih znakov obrabe. Ne? Tisti, ki veste, kaj počnem s podplati med tekom, posebej v hribih, boste še bolj presenečeni. Teli štofeljci spode, evo, so ne glede na vse skoraj nedotaknjeni. Tako da Sportiva Lycan, ja, počasi bom res postal fan teh copat. Ampak, kaj pa cesta? Kaj pa cesta? Par maratonov sem si ogledal letos, si jih zamislil in se prijavil na njih. In ker tega nisem mogel prikriti svoji okolici, so mi že pred septembrom skupaj začela leteti rojstnodnevna darila v obliki copatk. Najprej karbonske Rocket X, hokice od žene, potem odzivne ravno prav oblažene Adizero Boston 9 od tekaške nedeljske bande. No in hokice sem najprej šel sprobati na rojstnodnevni Dunajski maraton in bil super zadovoljen, opravile se svojo delo. Ja, edin klasični problem že leta, ki ga imam, ne glede na to, kako veliko cifro čevljev vzamem, zmeraj mi copatki uničijo mezince, tako da puščam krvaje fleke na tej prelepi tkanini. No, te so že malo umazane, hokice pa se ne vidi. Vidi pa se, ker sem jih potem prevečkrat pelal na makadam, kako gleda karbonska plošča spode. Ja, res je notri, evo, potrdil sem, da notri je, da obstaja in da odda nekaj tiste energije, s katero pritiskam na njih.
No, ampak tisto, kar sem prej omenil, ja, tisti, ki me poznate, veste, da pristajam izrazito na zunanji rob stopala in pritisk na te moje nesrečne mezince je še toliko hujši. Evo, recimo, da za spominek moje nove adidaske, ki so, kar se pa tiče podplata, neverjetne, res niso še uspele pokazati, da res svojim tekaškim korakom zlorabljam. Podplate ne. Ja, zlorabljam mogoče malo prej omenjene mezince, ampak slej ko prej najdem recept, da tudi tem svojim prstom in nohtom na njih, če bodo še kdaj zarasli, prizanesem in jih tudi v čevljih uporabljam brez trajnejših poškodb. No, sem pa v adidaskah Adizero Boston 9, res fajni čeveljčki, ne preveč blaženi, kljub temu pa odzivni, v teku kar nekaj hitrih tekov, so 2 maratona v Budimpešti in Ljubljani in lahko rečem, da upam, da bom še kakšnega, če ne letos pa spomladi. No, zdaj pa last but not least, za hojo, kadarkoli, za ših, za potovanja po svetu, za praktično vse, tudi tek, ko se znajdem kje, ko nimam svoje ostale tekaške obutve pri roki, pa bi šel odteči kakšen krog, pa se mi bos morda ne da. Evo, zmeraj so pri roki, zmeraj nekje, če na moji nogi, moje Vivotke, Vivo Barefoot Primus Trail 2, odlična izbira za vse terene, trpežni, široki, zračni, neuničljivi skoraj. Ja, teli že imajo nekaj kilometrine, se vidi, ampak kmalu grem po nove, baje imajo hude, rdeče, živahno rdeče barve, ampak tudi za vse vas, če iščete nekaj, s čimer bi začeli raziskovati minimalistični svet, naj si bo v hoji, v teku ali v čem drugem, začnite z Vivotkami. Izkušnja definitivno, ki vas bo prepričala. No, evo, veliko čevljev za bosonogca boste rekli, res, no, ampak moja radovedna narava, ja, če temu tako rečemo, mi ne da ne bi kaj od tega preizkusil, pokazal bi vam tudi svoje bosonoge podplate, pa imam še mičkeno muskel fibro od maratona, pa težko dvigujem svoje tačke visoko v luft, ampak se si lahko predstavljate, ja, pa tudi črnih nohtov ne želim kazati, da ne naredim kontrareklame. To je to za ta denar, kar se mojih čevljev tiče. Tako, in s tem smo zaključili prvo sezono podcasta za Gre za tek, začeli tudi istočasno z drugo, evo, se že veselim. Planiram tudi v tej sezoni hudo dobre goste, še več tematskih oddaj, pomoče se je program s kakšnim novim formatom, morda naredim kakšno epizodo celo v živo, to bilo tudi zanimivo. Vsekakor računam na kakšen vaš predlog, ja, na kakšno idejo, na stvari, ki bi jih vi radi poslušali ali pa gledali. Evo, z veseljem akceptiram kakšno odbito idejo. Vsekakor pa bom, spoštovani in spoštovane, vesel, če tole delite, če se naročite, če komentirate, jasno, če tudi kritizirate, javno ali zasebno, in če vam uspe, celo donirate. Hvala, ker ste z mano, ostanite nori, ostanite zagreti za tek. Jav za, se vidimo tam zunaj.